Lep pozdrav iz revije srečanja Vod treh dežel iz Svete Trojice v Slovenskih Goricah. Tradicionalno jesensko kvaternico, ki jo obišče veliko število romarjev in tudi drugih obiskovalcev turistov, nadgrajujemo z revijo pihalnih god iz Avstrije. Tudi prijatelji iz sosednje Hrvaške. Zelo veseli smo naših prijateljev iz Markovcev. Tudi godbe veteranov iz Mengeša, ki jo vodi Janez Per. Mi smo godba Mengeške godbe veterani, sekcija, in sicer smo to nek dani člani Mengeške godbe, ki smo nekoč že igrali pri godbi. Seveda smo zdaj v letih od 60 do 90 in sicer igramo take preproste melodije. Da smo bili tudi povabljeni na Sveto Trojico, kajti naš velik prijatelj je Branko Novak in seveda nas je povabil na ta festival God. Jaz verjamem, da je to prijetno vreme danes še en porok več, da se imamo tukaj lepo in da vse poteka po, bi rekli, tako, kot smo si zaželeli. Jaz seveda se zahvaljujem vsem glasbenim prijateljem, ki jih ni malo, naj povem, od teh šestih orkestrov, ki so danes tukaj se zvrstili, to je skupno preko 200 glasbenikov. To mala številka za naš, bom rekel, majhen kraj. Jaz pa smo to, bi rekel, da smo to prireditev danes začeli pod noto, da približamo godbeništvo in to glasbo tudi mladim. Ne na zadnje, glasba odličen promotor in fajn združuje vezi, tako da danes je to pri afirmiranosti godbeništva v Slovenskih Goricah še kako dobro izpadlo. Prihajamo iz občine Markovci, smo pihalna godba občine Markovci. Danes smo seveda tu se z veseljem zbrali na povabilo podžupana Branka Novaka, kateremu smo hvaležni, da nas je povabil. In res tako srečanje godbe pomeni res ene izkušnje tudi našim novim članom, kateri so se nam tudi nedavno predložili, ker imamo kar nekaj mladih članov in to pomeni, da tudi izkušnje pridobivajo, slišimo marsikaj novega, vidimo marsikaj novega in predvsem je najbolj pomembno pri pihalni godbi druženje, kar nas tudi skup drži in smo ponosni na vsaki nastop posebej in tudi se udeležujemo nastopov zunaj, v tujini, na Hrvaškem, Sloveniji, vse posode pač, ki nas povabi oziroma tudi sami gremo. Današnji dogodek pa lahko rečem, da je, sem prepričan, lep začetek druženja pri Sveti Trojici, ki je sama po sebi izredno lep kraj, tudi zgodovinsko zelo pomembno, da pa se tu družimo glasbeniki s podobnimi interesi iz treh dežel, pa mislim, da je prva vrsta. Mislim, da je to en lep kulturni dogodek, ki se upada z
jesensko kvaternico tukaj v Trojici. To so potrdili tudi številni obiskovalci, ki so danes tukaj. Seveda je pa tudi nekako, bom rekel, nagrada tem glasbenikom, ki redno vadijo, veliko večerov presedijo za inštrumenti, da nam potem lahko na raznih kulturnih dogodkih seveda popestrijo dogodek z svojo z glasbo. Današnji obisk in tudi, bi rekel, dogajanje na samem prizorišču dokazujeta, da seveda smo tudi pri Sveti Trojici, znamo, zmoremo stopiti skupaj in seveda narediti dobre, uspešne zgodbe, uspešne prireditve. Osnovni namen seveda te prireditve, poleg druženja naših občanov in tudi vseh obiskovalcev, je pa tudi podpora vsem pihalnim orkestrom, zlasti številnim glasbenicam in glasbenikom, ki številne ure prostovoljnega dela združujejo tako v vaje kot tudi nastope, zato da popestrijo našo ponudbo in seveda mnoge prireditve na tem področju. Tako da iskrene čestitke vsem soorganizatorjem in želim seveda tudi vsem ostalim en prijeten lep dan in da bi Svete Trojice odšli z lepimi vtisi in lepimi spomini in nas seveda obiskali tudi v prihodnje. Vsem se lepo zahvaljujem, tisti, ki so seveda se danes tukaj z nami podružili. Kolikor katerega pa ni, pa ga vabimo v prihodnih letih, ker poglejte, jaz upam, da bo to postalo tradicionalno. Seveda, vsa ta slika je dokaz, da so z nami ljudje dobre volje in da delamo dobro. Pa lep pozdrav iz Svete Trojice.